Dragi oče Franc, bisero Mašnik, dragi bratje Mašniki in diakoni, dragi vsi zbrani tu v Koprski stolnici in tudi vsi, ki spremljate naš obred po valovih Radija Ognišče. Milost vam in mir in lep pozdrav vsem. V času poslovesnosti apostolskih prvakov svetega Petra in Pavla se vsako leto zvrstijo obletnice mašniškega posvečenja, med katerimi seveda izstopajo najprej vse okrogle, srebrne in zlate. Potem pa še dodatno vse nadaljnje, med katerimi je seveda na prvem mestu biserna maša ob 60-letnici posvečenja. In danes smo vsi veseli, zbrani okrog našega današnjega slavljenca, monsignorja Franca Boleta, biseromašnika, ki se v Koprski stolnici Bogu zahvaljuje za 60 let mašništva, za 60 let zvestega dela v duhovniški službi, za širjenje in utrjevanje nebeškega kraljestva med nami. Dragi naš biseromašnik, dragi oče Franc, vsi te prisrčno pozdravljamo in vsi se s teboj veselimo. Življenjska pot današnjega slavljenca je vsem dobro znana, zato jo samo nakratko preletimo, per summa capita, kako se reče, samo po najvišjih vrhovih. Rojen je bil pod Snežnikom, Koritnicah, župniji Knežak, leta 32. V Mašnika je bil posvečen Ljubljani, leta 58. Kot župnijski upravitelj je služboval v Postojni, 59 do 65, in v Bretokih ter pri Svetem Otonu, od 65 do 67, kot duhovni pomočnik pa v Bretokih od 67 do 2006. In potem župniji Koprstolnica od leta 2006 in naprej. Še dolgo, ne vemo dokdaj. Leta 1965 je skupno s Bojanom Ravbarjem, tu na naši levi strani, tedanjim kamplanom v Kopru in Silvestrom Čukom na desni strani našega slavljenca, kamplanom v Postojni, ustanovil župnijski list Farno Ognišče za župnijo Postojno in župnijo Koprstolnica ter prevzel mesto glavnega urednika. Leta 1966, naslednje leto že, je list Ognišče prerastel v revijo Ognišče in v njenem okviru je glavni urednik, današnji slavljenec, v naslednjih desetletjih razvil izjemno, bogato in pestro založniško dejavnost. Leta 67. je bil imenovan za glavnega urednika mladinskega lista Ognišče in knjižnih zbirk Ognišča ter za oskrbnika katoliškega tiska v slovenskem primorju, tako piše v odloku, s sedežem v Kopru, kjer se je poleg že stanujočih v stavbi nastanil v prostorih sedanjega škofijskega doma. Za nekaj časa, potem je šlo naprej. Istega leta, 67. je v okviru Ognišča odprl poštni predal dobrote za pomoč ljudem v stiski in pomoči potrebnim. Naslednje leto, leta 68, je pripravil prvo romanje bolnikov na Brezje, ki je preraslo v izjemno obiskano narodno romanje in je letos slavilo 50-letnico obstoja, kakor se vsi spominjamo. Razvil je dolgo vrsto dobrodelnih in človekoljubnih dejavnosti ter leta 90 postal prvi direktor slovenske Karitas. Leta 94 je po njegovi zaslugi začel delovati Radio Ognišče, ki je s svojo usmeritvijo in svojim sporedom hitro osvojil srca številnih poslušalcev. Monsignorju Boletu pa vsi voščimo, naj bo še dolgo direktor Radija Ognišče.
O njegovih velikih zaslugah za cerkev in za narod pričajo tudi nagrade in priznanja, ki jih je prejel. Leta 85 ga je papež Janez Pavel II. Imenoval za monsignorja. Leta 93 mu je Slovenska škofovska konferenca podelila odličje svetega Cirila in Metoda. Občina Koper mu je leta 97 podelila nagrado 15. maj. Revija Naša žena mu je 99. podarila priznanje Ljudje odprtih rok. Za svojo založniško dejavnost je leta 2005 prejel Šventnerjevo nagrado. In leta 2013 ga je predsednik republike Boris Pahor odlikoval z redom za zasluge. Tudi o današnjem slavljencu, očetu Francu, lahko rečemo, da je nad njim in nad njegovim življenjem in delom, kakor nad gospodovim maziljencem, počival duh gospodov. Gospodov duh z vsemi svojimi sedmirimi darovi. Prva dva. Duh modrosti in razumnosti. V prvem današnjem verilu smo slišali, kakšnemu ljudstvu je bil poslan prerok Ezekiel. V evangeliju pa kakšnim rojakom je bil poslan naš gospod. Oba sta poslana k narodu upornikov in trmoglavcev. K rojakom brez modrosti in razumnosti. In tudi naš današnji slavljenec je vse svoje moči in svoje znanje posvetil širjenju duha modrosti in razumnosti med ljudmi. Svojim mnogovrstnim oznanjevanjem zgovorjeno in pisano besedo se je velikokrat noč in dan trudil, da bi z izpolnjevanjem gospodove postave tudi ljudstvo te dežele bilo modro in razumno ljudstvo, kakor piše Mojzes. Svojim širokim in velikodušnim srcem si je vztrajno prizadeval, da bi dosegel tudi vse obrobne in oddaljene, vse izgubljene in vse iskalce. Resnično lahko rečemo, vodil ga je duh modrosti in razumnosti. Druga dva, duh sveta in moči. Naš biseromašnik je bil poln duha sveta in moči. Kakor piše apostol Pavel Timoteju, kajti Bog nam ni dal duha bojazljivosti, ampak moči, ljubezni in razumnosti. Bojazljivost je namreč običajno posledica pomankanja daru sveta. Dar sveta pa je povezan zlasti z očesom in s čutom vida. In brez dvoma smemo reči, da je današnji slavljenec od začetka svojega delovanja videl cilje in poti, ki jih mnogi drugi niso videli niti opazili. Kakor na področju oznanjevanja, tako je namreč oral ledino tudi na področju karitativne dejavnosti in dobrodelnosti. Koliko reči je danes samoumevnih po zaslugi očeta Franca, ki je v svojem času videl pravo smer in z močno roko utiral pod delom krščanske dobrodelnosti in krščanskega usmiljenja. Duh sveta in moči ga je varno vodil in priganjal. In še duh spoznanja ali duh vednosti in pobožnosti in strahu gospodovega. V drugem berilu smo slišali o preizkušnjah, ki jih je gospod pošiljal apostolu Pavlu. Zakaj? Da bi ga naučil strahu gospodovega. Piše modri sirah, sin moj, če misliš služiti gospodu, pripravi svoje srce na preizkušnjo. Koliko različnih preizkušenj in pasti in groženj je na svoji dolgi poti uspešno prebrodil naš slavljenec.
Vedo to vsi njegovi bližnji sodelavci. Za mnoge reči pa ve seveda samo on. In zato tudi njemu veljajo besede modrega siraha, ki pravi: blagor mu, ki je mogel prestopiti postavo, pa je ni prestopil. Storiti hudo, pa ga ni storil. Duh spoznanja ali duh vednosti in pobožnosti pa je duh presežnosti, duh preseganja zakonitosti tega sveta in duh stegovanja po zakonitostih nebeškega kraljestva. Tudi naš bisermašnik se je vse življenje ravnal po Pavlovih besedah. Toda mislim, da življenje zame nima nobene vrednosti, samo da dokončam svoj tek in dovršim službo, ki sem jo prejel od Gospoda Jezusa, da izpričam blagovest o Božji milosti, apostolska dela. In zatorej pozabljam, kar je za menoj, in se stegujem za tem, kar je pred menoj, in tako hitim proti cilju za nagrado Božjega klica od zgoraj v Kristusu Jezusu. Duh spoznanja in strahu Gospodovega mu je kazal pot do iskrenega odpuščanja in ustrajne potrpežljivosti. Dragi oče Franc, biseromašnik, vsi tu zbrani se z veseljem pridružujemo tvoji današnji zahvali in ti iskreno čestitamo za tako uspešno pot, ki si jo prehodil. Gospod naj še naprej uslišuje tvoje prošnje in naj bodo po njegovi sveti volji vsi tvoji sklepi še naprej uspešni. Bog te živi še na mnoga, mnoga leta v naši sredi. Amen.